sredstev, pa občinskih, pa kulturnih, pa tudi Borčev. Vse smo potrali. Čisto vse, kar se da. Celo Borčevske, kdo bi si mislil? Ali ste pomislili, da bi se povezovali tudi s sosednjimi vasmi, tako kot nekako tudi v Novi Gorici, torej Krstenica, Kanalski vrh? Definitivno. Veste, kakšne projekte imamo mi? To bo šlo po znaku in po vodi. Vse bomo povezali. Vse vasi, trikotno, pravokotno in kvadratno. Torej, avtobus ne bo deloval, hidrogliser pa morda po Soči? Definitivno. Hidrogliser pa še, veste, za tiste visoko za upokojence, ki so prav premožni, bomo tudi omogočili, da bomo imeli nadstandardne narke, veste, tiste posamezne z jahte. Jahte, definitivno. Se zdaj so Rusi smo pobrali vse. Malo pikirane, ne? Dobro, da ne gremo preveč na mednarodno politiko. Torej, za prestolnico kulture ste seveda potrebovali kulturnike, tako rekoč umetnike. Kje ste jih našli? Veste, znotraj vasice smo odkrili neverjetne, strastne, zagnane umetnike in v vseh profilih. Torej, kaj lahko pričakujemo od letošnje prestolnice kulture? V katerih umetnostih se boste najbolj odlikovali? Pričakujemo, da gremo eno do ena, ne? Bomo kaj predstavili in bomo predstavili, potem so vse sami, jaz zagotavljam. Imamo vse prvo nagrajence. Ali mislite, da je velik odziv tudi publike na predstavitev v prvem uradnem predstavitev programa dober obet za letošnjo prestolnico kulture v Marsenu? To ste zadeli v uro. Bi pričakovali tudi podporo lokalne skupnosti? Glejte, če ni lokalne skupnosti, nobeno društvo in noben projekt mora biti izveden. Tako da definitivno iz lokalne skupnosti pričakujemo največjo podporo. Kako ste že dejali v najavi, imate tudi vizijo za leto 2050, po 2050, ki jo bomo spoznali nekoliko kasneje. Morda samo še to kratko vprašanje, ali je hiša, ki jo vidimo v ozadju, že v bistvu nasledek prestolnice kulture, torej ta obnova je že nasledek tega, kar je prišel denarje, ki je prišel v Moskvo. Veste, kako bomo to ocenili? Strateški projekt. V strateških projektih se vse zajame. Od veseljačenja pa do piklja. Tako da, to bo strateški objekt. Tako kot je bil že v preteklosti, namreč Škotnikov Skedan je bil prizorišče Pusta, če se ne motim.
To se pa tudi nadaljevalo, a veste, mi imamo mlade, srednje, stare in prastare pustarje. Tako da, eni bojo začeli na igrišču, drugi bojo začeli na Gorici, tretji bojo v težkem objektu, četrti bojo pa pri lunču. Dobro je, največ pa še prastarih pustarjev. Torej, če bi lahko spoznali program, torej, kaj ste pripravili? Operni pevec. Opera je taka klasična umetnost, me veseli, da ste to vključili v prestolnico kulture. Morda vam manjka še orkester, kako je s tem? Veste kaj, seveda, samo je pevec, ker denarja še ni za orkester. To mora še lokalna skupnost še kaj prispevati malo, a ne? Pa se bomo pogovarjali tudi o orkestru. Zaenkrat pa samo pevec en, torej gospod pevec, operni pevec, kakšne so vaše izkušnje, kakšne je vaše glasbeno znanje? Zaenkrat samo besedilo, v kratkem pa imam namen začeti glasbeno šolo in se naučiti tudi note. Krasno me veseli, ampak kakorkoli že, nekaj vadite, ali bi nam pokazali kakšen utrinek tega, kar boste počeli letos? Lahko, brez problema. Dobro, režija, prosim, ker imamo orkestra za posnetek. Mana tu sole più bellone o sol di mio sto in fronte a te o sol di mio sta fronte a te. Bravo. Morda kakšna investicija v glasbeno šolo, ja? Ponovno bomo pozili sredstva Dobro, pred nami je še en glasbenik, če se ne motim, kantautor, Jimmy, kako bi ga predstavili? Veste, to je pomemben del kulturne identitete, to je element ljudskosti v umetniškem programu, ker kantautorstvo to ima korenine v antičnih bradih, antičnih bradih, bomo kar bardih, in srednjeveških trubadurih. Veste, to je prvotna oblika glasbe in je sploh priznana zdaj, ko je Bob Dylan dobil Nobelovo nagrado za književnost. In tudi prestolnica kulture Moskvo, se vidimo tem definitivno, in je zato seveda povabilo. Ja, tudi imamo akrobata, ne? Zdaj, zakaj samo akrobata? Šikovali bi ves cirkus? Sem jaz, koliko je bil problem z orkestrom, je tukaj problem z cirkusom, ne? Zato smo mi pač naredili enem možem za cirkus. Ko smo prišpali, na denarju. Torej, ta človek, kaj vse počne? Vse. Ja, če bi kar. Ja, pa kljub temu, torej, ponavadi se žonglira s 3 kegli. Zakaj samo z enim?
človek lahko dela te stvari, samo z dvema rokama in s tem zdrav, ne? Dobro, gospod Globac, znate še kaj? Upam, da ste zdravstveno zavarovani. Da imate tega družinskega zdravnika. Še enkrat? Tako. Torej, morda še eno vprašanje je, da gospod tudi profilec levov ali kaj podobnega. Ja, definitivno je profilec levov, ampak čak mlado, da prihaja, sicer pa seveda se vse sam se mojte. Tako imamo najrajši. Hvala lepa, gospod Akrobač, en poklon za publiki. Če nadaljujemo po letošnjem umetniškem programu, pred nami je že slika, torej, če se zdaj spoznamo umetnost, je to olje na ljuto. Bi nam predstavili morda, kaj tu vidimo. Vidite, to je slika, kjer imamo glavni razgled, največji razgled, kjer se povezuje 3 stolpi, ki so v naši bližini, in pa, kaj je tisto, ki so govorili? Torej, nisem iz teh krajev in morda bi raje prepustil kar umetniku, da razloži. No, Gospod umetnik, dober dan. Torej, občudujemo vašo sliko, kaj ste tukaj narisali in zakaj? Vemo, ne? Smo v naste občini. Gospod Jimmy, ste že začeli s pisanjem teh 12 pesmi, kako vam gre, o čem boste pisali? Jaz sem že vse napisal, za danes sem pripravil pa eno za te naše kulturnike. Aha, se pravi, eno od teh 12 novih pesmi, danes premjerna izvedba, prvič sploh. Ja, danes prvič. Kakšnih tem ste se dotikali? Tem okoli kulture, okoli šoldu, to je najbolj važno. Aha, dobro. Ja, super. Ali bi nam kar predstavili? Bom kar eno predstavil, to je. Ok, hvala lepa. Začnite. Za kulturnike je treba šolde imeti, se potrudit, med njimi razdelit, napolno žepe jim in naše borše, saj za kulturnike nikoli ni bilo zadošče. Ker če boš tam, drugam postal. Če boš še to, kar je, tajkunom se razdal. Domov si šli, ne zatiskaj si oči, pred parlament in protestirali glasno. Saj za kulturnike je treba šolde imeti, se potrudit, med njimi razdelit, napolno žepe jim in pa še borše. Saj za kulturnike nikoli ni bilo zadošče. In zakaj je vse rdeče? Tako je po Krancova, veste, veljamo. Ja. Še za naše gledalce, ki niso od tu. Je vseko piskar zgornji del. Vredo. Torej, zakaj je vse rdeče? Veste, rdeča barva je taka pomirjajoča, zagnana, istočasno lahko, ne, je dvostranska in v našem pomenu tukaj imamo zelo radi rdečo barvo.
Ja, vidim tudi na vas. Torej, je to kakšna kamera, če posnamete na vdih? Torej, kakšno pogodbo ste sklenili z njim, oziroma kako bo on prispeval k prestolnici kulture? Veste kaj, tako je, ne? Pesnika se ne sme preveč motiti pred performansom, ker drugače se zgodi vdor profanega v umetnost. In to potem uniči umetniški potencial dogodka. Ne? Tako da... Mislite, da smo vi preveč profani? Glejte, to bo transformiralo dojemanje človekovega duha v iskanju transgresivnega potencijala bivanja v svetu. A vi tega ne razumete? Ne, jaz sem samo novinar. Pa, dajte malo se poglobiti, pa boste to razumeli. Dobro, če naredimo malo bolj konkretno vse skupaj, torej, ali ima ta pesnik že kaj za pokazati? Definitivno, bo prebral poezijo. Gospod pesnik, če vas smemo zmotiti v performansu, torej, ali imate kaj pokazati že za prestolnico kulture? Bi delili z nami? Lahko. Prosim. V tem trenutku. Ja. Velja. Pozdrav se. Liter vina in užganica. Repa zelje in prasica. Je vse, kar človek rabi, da ga lakot ne pograbi. Če pa ste bolj brihtna glava in veste, kaj je umetnost prava. Violete, palm zasajenih, sicer, veste, to smo imeli srečo tudi z našimi ptički, ki smo jih pridno tukaj jih pitamo, a ne? Tako da so nam zasadili kar že te violete, tako da Beverly Hills morsko, ja, imamo tukaj zelo že narejeno podlago za... Ja, bo to Beverly Hills, bo to za bolj premožne, za mlade družine, koliko bo stal kvadratni meter? Tisto bo dal več, tisto prije noter. Torej, to ni za mlade družine? Tudi mladi imajo, zakaj pa ne? Če imajo stari, potem mladi imajo, podijatvajo, dobijo. In če ne, jih se zakreditirajo pri starih, to tako gre, pač ne, sok mora iti iz roda v rod. Torej, gospod arhitekt, če dovolite, dve vprašanji. Torej, tu vidimo, ja, Beverly Hills, novo naselje. Kaj je ta zadevščina tu? Ja, kot veste, del občine naprej pač kleče, da v Kanalskem vrhu ni več. Zato je kako smo te lahko turisti odgledali jezera na Kanalskem vrhu, ker nas marsikje bomo te... Sedaj govorim definitivno, jaz poznam vse, se jih jaz nabirala, ne? Ne, ampak ta ni del uradnega programa. Tukaj imamo našega. Tako, gospod Prešeren, kako se počutite v Morskem? Počaščen. No, super. Kaj ste prišli danes sem sploh početi? Pisati pesmi. In kako vam gre? Dobro pišem direktno na oblak. Super. Torej, videli ste predstavitev programa Prestolnice kulture, kaj menite o njem? Fantastičen. Res? Definitivno. Potrdite vse? Vse. No, torej, bi kaj spremenili? Ma, niti ne. Torej, tudi gospod Prešeren se strinja z našim programom, bi bili tudi vi del programa Prestolnice kulture Morsko? Smo pripričali. Torej, umetniška vodja, kako je s tem? Lejte, veste, ker smo že kulturniki, se mi zdelo smiselno, da vključimo tudi njega, ne? Sicer ni uradno še v programu, ker nimamo denarja še za njega, ampak